Lep pozdrav in dobrodošli na tej čudoviti šamanski delavnici. Imeli boste posnetek, ki ga boste lahko poslušali tekom leta v skupini Božanska magija, za tiste, ki ste kupili knjigo Brezmejna moč bele magije. Z vami je Aleksandra Winkler in danes vas bom popeljala k čiščenju 4 elementov. 4 naravni elementi, zemlja, ogenj, voda in zrak, pomagajo, da stanje fizičnega telesa, čustvenega telesa in mentalnega telesa uskladimo z naravo. Odpravimo tiste naše blokade, ki nas omejujejo, in vzpostavimo tisto, kar hočemo, zamenjamo. Tako kot menjamo oblačila, tako kot menjamo stil pričeske, lahko zamenjamo tudi naše vedenjske vzorce. V glavnem so vedenjski vzorci, programi prepričanja, tisti, ki sokreirajo našo usodo. Če sem prepričana, da sem v redu šamanka in da to potrditev dobim tudi od drugih, predvsem mojih mojstrov, bom s tem pozitivnim prepričanjem umaknila občutek, nisem dovolj dobra, ne upam si v javnost, kaj pa če me bojo kritizirali, kaj pa če. Se pravi, vedno so ti kaj pa čeji, ampak danes smo to, kar smo. In če začutimo glas duše, da lahko tisto, kar je dobrega v nas, delimo s svetom, se to oplemeniti. Se pravi, ko jaz pržgem plamenček sveče in s tem plamenčkom pržgem tudi svečko drugemu, se mojemu plamenu sveče ogenj nič ne zmanjša. Svetlobe pa je še več. In več lučk, več radosti, več pozitivnih namer, takih usklajenih z nami, z našo dušo. Ne vse bo dobro, pa vse bo okej, Bože boljš. To niso pozitivne afirmacije. Pozitivna afirmacija za današnji dan, najdaljši dan, poletni solstici, ko sonce kot luč razsvetljuje naš mentalni, emocionalni in fizični nivo, je ta, da osvetlimo tisto, kar je slabo, počistimo smeti in osvetlimo ravno tako tisto, kar je dobro, in tisto dobro delimo s svetom. Če je potencial v tebi, da bi rad delil s svetom zelišča, gojiš zelišča. Če je potencial v tebi, da rad poješ, plešeš, pišeš pesmi, dobre tekste, potem je to pomembno, da deliš s svetom. Več kot daješ, več kot deliš z drugimi, več imaš. Ampak začni dajati najprej sebi. To je pozitiven egoizem. Kuhaj najprej zase, potem boš kuhal za svojo družino, potem boš kuhal še za širšo okolico in potem boš imel lahko tako restauracijo na nekem nivoju, lahko tudi tako, na nekem takem priznanem visokem nivoju. To je moje sporočilo za današnji dan. Uživajte v meditaciji, tako tisti, ki ste z mano prisotni v realnem času, kot tudi tisti, ki ste z mano v posnetku. Zdaj bomo sklopili vse moteče faktorje in se udobno namestili. Noge so trdno na tleh, zapremo oči. Zapremo oči in poravnamo svojo telesno držo. Običajno imamo ljudje vrat zelo napet, zato malo pomigajmo z glavo, levo, desno, okrog, v eno smer, pa v drugo. Ramena potisnemo nazaj, da se naša drža prijetno zravna, tako na tak naraven način. Nogi so trdno na tleh
In zdaj le bomo šli s predihavanjem. S predihavanjem prečistimo in umirimo naše emocionalno telo. Vdih, dihnem, zadržim 2 sekundi in izdihnem. Dihnem, zadržim in izdihnem. Dihnem poglobljeno, zadržim in izdihnem. Potrudimo se, da so naši vdihi in izdihi poglobljeni. Z vsakim vdihom in izdihom vnašam le več sprostitve v moje telo. Ponovite v mislih, če se strinjate, ali glasno. Z vsakim vdihom in izdihom vnašam le več sprostitve v moje telo. Udobno se namestimo. Hrbtenica je podprta na stolici. Roki prijetno počivata na stegnih. Dlani so lahko usmerjene rahlo navzgor, če to čutite kot prijetno in zaželeno. Pozornost usmerim v točko 3. očesa na čelu med obrvmi. Poskušam gledati navznoter. Poskušam gledati slike v moji glavi in izklopim zunanje slike. Ta moment me ne zanima zunanji svet. Ta moment me zanima moj notranji svet. Ta moment začutim, da sem jaz pomemben, pomembna sebi. Vse drugo v tem momentu pustim mimo. Cel svet se vrti brez mojega nadzora. Ne potrebujem ga. Vse zunaj se odvija brez mojega usmerjanja pozornosti. Zdaj sem pomemben, pomembna sebi. Hočem doživeti notranje potovanje. Hočem doživeti sebe, ne drugih, ampak sebe. Svoje fizično telo, svoje čustveno telo, svoje mentalno telo in celoti sebe. Sedaj si predstavljam, da udobno sedim na enem prijetnem naravnem okolju. Izberi si prostor, kjer si varna in sproščena, kjer si varen in sproščen. Izberi si prostor v naravi, kjer si predstavljaš sebe, prostor, kjer nimaš skrbi in ne problemov. Ta prostor je lahko iz tvojega realnega življenja, iz spomina ali pa iz domišljije. Pomembno je samo to, da je ta kraj, kjer vidiš sebe zdaj, kraj v naravi in kjer si varna in sproščena, si varen in sproščen. Začuti varnost in sprostitev. Kako se počutiš, ko si na čudovitem kraju? Kaj vidiš okrog sebe? Kaj vonjaš?
so kakšni zvoki iz te narave. In ko si tako varen in sproščen, se pred teboj odpre stezica in ta stezica pelje v čudovito palačo, nekakšen grad. In ko prispeš do takega čudovitega oboka iz cvetja, se potka spušča rahlo navzdol in potka te pelje navzdol, navzdol in prideš v tempelj, kjer na sredini tega templja gori ogenj. Sediš poleg ognja in začutiš njegovo veličino. Ta ogenj gori v taki okrogli kovinski posodi in nad tem templjem je okrogla odprtina, ki sega v nebo. Sediš poleg ognja in sedaj lahko temu ognju vržeš to, kar ne potrebuješ. To, kar je preživelo, to, kar ni zate dobro in kar ni v najvišje dobro. Predaj ognju, kar je del preteklosti, kar predstavlja tvoje navade, slabe navade, vzorce, prepričanja. V mislih osvesti tiste svoje slabe lastnosti in jih nekako vrži v ogenj, ali skozi usta, ali pa si predstavljaj, da so napisane na papirju in da ta papir s temi lastnostmi, ki ti ne koristijo več, vržeš v ogenj. Ogenj je element transformacije in začuti, kako v ognju gori to, kar mora zgoreti, da se transformira v nekaj boljšega in višjega. Začuti energijo ognja, toplino, moč transformacije. Lahko plešeš okrog ognja, če hočeš. Ogenj bo pobral iz tvoje avre vse tisto, kar ni zate dobro in kar ni v najvišje dobro. Lahko v krogu hodiš okrog tega ognja. Veš, da se mu lahko približaš na varni razdalji in da je ogenj tvoj služabnik, da lahko odstrani tvoje škodljive strasti.
Ogenj odstrani parazite v avri. Ogenj odstrani tvoje neprimerne navade, vedenjske vzorce in napačna prepričanja in vse to, kar je že preživelo, kar je bilo mogoče nekoč uporabno, zdaj le čutiš, da ni več uporabno in se hočeš tega znebiti, kot vržeš v ogenj stare zapiske, kar si nekoč zbiral, hranil na podstrešju, ampak zdajle hočeš narediti prostor za nove, boljše stvari. Vedi, da ogenj transformira in spremeni negativno v pozitivno, če to hočeš. Če hočeš v svoje življenje vnesti več radosti, veselja, igrivosti, več strasti, to povej ognju, naj ti umakne ovire. Lahko plešeš, se gibaš v svojem ritmu. Pogovori se z ognjem, povej mu, kje so tvoje strasti. Kaj je tisto, kar naredi wow v tvojem srcu? Kaj je tisto dejanje, ki ti reče wow iz trebuha, jaz bi to. In pleši v tem ritmu, začuti, kot da to že imaš. Sedaj se zahvali ognju, v mislih ali glasno, hvala, hvala, hvala. In po potki se dvigaš navzgor, navzgor in prideš spet na zeleno jaso, ven iz tega templja. Na tej jasi položiš roki na travnik, na zemljo. Občutiš zemljo, občutiš hribovje, skalnato hribovje v daljavi. Občutiš pripadnost materi zemlji, kako te vedno privlači s svojo privlačnostjo in sila gravitacije tvojega telesa je tista, ki pravi, da si otrok matere zemlje, da te mati zemlja varno nosi v svojem naročju, da te hrani kot dobra mati. Začuti hvaležnost, da imaš dovolj hrane, da imaš bivališče, dom, da imaš možnost videti lepote zemlje, čutiti, vonjati, slišati naravne zvoke, ptičje petje, žuborenje potoka.
šelestenje vetra. Začuti zemljo v vsej svoji lepoti in začuti svoje telo v vsej svoji lepoti. In bodi hvaležen, da te podpira. In če kateri del v tvojem telesu potrebuje več podpore, recimo, da so to kosti ali pa zobje, potem začuti, da si kot skala, trden. Če je kateri del tvojega fizičnega telesa oslabljen ali pa potrebuje več nege, se na ta travnik lahko uležeš in začutiš povezavo z Materjo Zemljo in njeno vročo magmo in prosiš Mati Zemljo, naj ustvari ravnovesje v tvojem telesu, da bojo zdravi deli pomagali bolnemu ali pa obolelemu. Da se obnovi, da se revitalizira, da se ti bojo celice hitreje obnavljale. Prosi Matero Zemljo v mislih, da boš znala slediti letnim časom, da boš znal slediti letnim časom, da boš znala svoj urnik, svojo biološko uro nastaviti, da boš v pravem času, na pravem mestu, tako kot sonce, ki vstaja v pravem času. Začuti Mati Zemljo in obljubi, da jo boš negoval, naj si bojo to semeni, ki jih posadiš, rože, zelišča, vse te darove Matere Zemlje. Občuti pridelke zemlje, pšenico, fižol, krompir, karkoli. To so darovi. To si zaslužiš, ker imaš ljubezen do zemlje, ti zemlja to ljubezen vrača. Vedi, da je to kot dobra mati in sedaj prepusti zemlji vse skrbi in vse probleme in jo prosi za zdravljenje in podporo še naprej. Začuti nek svet kraj, ali je to tvoj vrt, ali so to sveti višari, ali je to kjerkoli, je zate svet kotiček na tem planetu Zemlja.
Začuti zdaj tisti kraj. Ali je to tvoj vikend, njiva, vrt, gozdiček. In tistemu kraju pošli pozitivno namero. Ta pozitivna namera je lahko, naj te Bog in angelsko kraljestvo čuvajo in ohranijo. Naj te Bog in angelsko kraljestvo varujo naravnih katastrof in nesreč. Daj to namero. Začuti tisti prostor, tisti kraj na tem planetu, ki ga ljubiš, ki ti je pomemben, ki ti je vreden. Lahko sta pa to dva kraja. Vsakemu posebej pošli namero, naj te Bog in angelsko kraljestvo čuvata in varujeta. Pred vsemi neprilikami in naj ti zagotovita naravno transformacijo z naravnimi in človeku neškodljivimi energijami. Če imaš svoje premoženje, imetje, vikendico, brunarico ali pa hišo, pošli namero, naj božanski žarek iz 12. galaksije posije na ta dom, na ta objekt, tam, kjer so moji žulji, moj trud. Naj ga blagoslovi z vsem naravnim virom moči, s kraljestvom božanskih angelov. Začuti, kako žarek iz 12. galaksije osvetljuje ta kotiček pod tem soncem. Začuti, kako utrip matere zemlje spominja na utrip tvojega srca. Ležiš na travniku in zemlji predajaš vse skrbi. Zavedaš pa se in daš lahko namero, da te zemlja spomni, kdaj je tvoj čas, da ne zamudiš prave priložnosti. Kdaj bije ura, naredi to. Kdaj bije ura, ustavi se pri tem. Kdaj bije zemljina vibracija, ko te k nečemu spodbuja ali pa te k nečemu vabi. Mati zemlja ima svoje cikle. Začuti cikle matere zemlje. Začuti utrip matere zemlje. In se ji zahvali. Sedaj na travniku, kjer si, se lahko dvigneš in sprehodiš do potočka, v gozdiček, ki ga poznaš iz tvojega spomina. Začuti sebe ob potočku. Začuti ta prijeten hlad gozda. Začuti to žuborenje potoka. Opazuješ potok in če želiš, si lahko stopala zmočiš
v tej prijetni svežini gorskega potočka ali reke. Morda začutiš vodne kapljice v zraku na tvojem telesu. Poveži se z elementom vode. Poveži se, kot da si eno z njim. Del tebe je voda, del tvojega telesa, velik del tvojega telesa, nekje 3/4, zajema voda. Voda v tvojem telesu predstavlja tvoj žilni in limfni sistem. Voda kroži po tvojem telesu kot potoki, reke, morja, krožijo okrog matere Zemlje. Voda predstavlja tvoj čustven nivo, tvoje solze sreče ali pa solze žalosti. Sedaj v ta potok odvrzi vse svojo žalost, tisto, ki jo še nisi predelal, vse, kar te je žalostilo. Vse lahko umije ta potok. Ta potok lahko umije ali reka tvoje nevidne solze, zbistri tvoja čustva, da postanejo bolj jasna, bolj čista. In kot voda umije našo fizično umazanijo, voda očisti tudi naša čustva. Če smo bili kdajkoli prizadeti, žalostni, zamirljivi, to lahko vržemo v vodo. Tega ne rabimo več. To ni del nas, to je del preteklosti. Smo se iz teh čustev, bolečih čustev nekaj naučili. To je vse. To je ta namen. Drugega ni. Samo lekcije so pomembne od preteklega trpljenja. Če smo se naučili, ok, gremo dalje. Drugo lahko pustimo za sabo. Vse, kar čutiš, da te čustveno ovira, lahko umiješ v tem potoku, v reki. Če želiš, lahko tudi zaplavaš. Zaplavaš ali pa se zmočiš, do kamor želiš, se umiješ na kakršenkoli način. Kakorkoli, začuti element vode.
Zahvali se elementu vode za moč prečiščevanja vsega, kar ne rabiš, vse, kar obremenjuje tvoje čustveno telo. Voda predstavlja čustva. Če hočeš ob potoku, lahko izraziš vsa pozitivna čustva. Ali želiš nekomu povedati, da ga imaš rada, da ga imaš rad. Prosi vodo, naj odnese tvoje misli do tistega, ki mu želiš dati podporno, ljubečo energijo. Vedi, da voda kroži. Karkoli odvržeš v potok, se transformira, se prečisti in to, kar je koristno, se vrne nazaj. Voda izhlapeva in oblaki nosijo kapljo vode in v obliki kaplje vode se vrne na zemljo. Naj se vrne voda do nas v taki obliki, ki bo koristila in bo podporna. Ljubezen, hvaležnost, spoštovanje, naklonjenost, podpora. Vse te dobre stvari lahko daš vodi in vedi, da se bo vrnilo iz oblakov nad tebe in nad ljudi, ki jih ti podpiraš. Poglej v oblake, poglej v nebo. Vidi modro nebo z nekaj belimi oblakči. Začuti veter v svojih laseh. Začuti energijo vetra na koruzi, na pšenici, na vetrocvetnih rastlinah. Začuti energijo vetra v krošnjah dreves in semena, ki jih raznaša veter. Zrak, ki se giba, predstavlja tvoj mentalni nivo. Zrak je življenje. Tudi brez zraka ni življenja. Zrak je v tvojih pljučih in iz pljuč potuje in zavzame celo tvoje fizično telo. Konstantno si v interakciji sprejemanja in oddajanja zraka. In konstantno si v interakciji z drevesi, z rastlinskim svetom, ki ustvarjajo kisik, ki ga potrebuješ za dihanje in obstoj. Začuti hvaležnost vetru, zračni sapici, ki te boža, ki ti mrši lase. Ki poskrbi za sporočila, kot lahko naše misli sporočajo nekomu drugemu telepatsko to, kar mu želimo povedati. Predaj vetru vse svoje mentalne zastoje, vse svoje miselne nepravilnosti. Osvesti svoje miselne nepravilnosti. In vedi, da če nečesa ne zmoreš, je mogoče zato, ker še nimaš dovolj znanja, da bi to lahko.
izpeljal ali izpeljala. Začuti svežino vetra, začuti interakcijo med tvojim vdihanim in izdihanim zrakom. Izdihni v veter vse, kar ni zate dobro, kar misliš, da je del napačnih prepričanj, da so ta prepričanja tvoja trenutno neuporabna. Izdihni v veter tvoja prepričanja, ki te omejujejo. In vdihni radost. Ljubezen. Spoštovanje do sebe. Začuti, da je tvoj mentalni nivo v kondiciji in da bo vedno le boljši. Da si na mentalnem nivoju v dobri formi, da razumeš jasno prejeta sporočila in da se tudi jasno izražaš glede tega, kar hočeš ali želiš. Prečisti svoj mentalni nivo, svoj način razmišljanja, ki te ne pelje do obilja, ljubezni in plodnih ciljev, ki bi te radostili. Začuti energijo vetra in zaželi si veter sprememb. Naj bojo spremembe najprej pri tebi, v tvojem načinu razmišljanja. Pomisli, o čem si sanjala, ko si bil mlad, mlada. Kateri hobiji so te radostili? In začni razmišljati s to mladostniško glavo, polno upanja, vire, hrepenenja. Predaj se energiji vetra.
Začuti, kako veter odnaša tvoje plodne ideje in začuti, kako lahko tvoje konstruktivne ideje, ki so še za nekoga dobro, sokreirajo skupno boljšo prihodnost. Lahko začutiš vrtinec vetra, ki odnaša tvoje misli, ideje, ki so zate dobro, za višje dobro, v svet božanskega kraljestva, v svet angelov in vil in mističnih dobrih biti luči. Če je v tebi skrita želja, skrita namera, kako bi nekaj izboljšala, spremenila, dodelala in da bi to imelo višjo vrednost tudi za druge ljudi. Predstavljaj si, da to vržeš v vrtinec vetra in da se to z vetrom odnese tja, kot seme, ki ga veter odnese in pusti na plodna tla. Ampak naj bojo tvoje misli take, da so tudi poštene do drugih. Zahvali se energiji vetra, zahvali se energiji zraka, ker zahvali se temu, da lahko izmenjuješ zrak, ki ti nudi življenje za vsak dan, ki si tle na zemlji. Začuti hvaležnost, da lahko dihaš, živiš in ustvarjaš. Sedaj se vrnimo na travnik, v naravo, kjer smo bili sproščeni. Pozornost usmerimo na svoje fizično telo. Začutimo svoje fizično telo. Začutimo ljubezen 4 elementov. Ogenj, zemlja, voda in zrak. Začutimo, da smo mi tisti, ki lahko izbiramo, ali bomo dovolj konstruktivne energije, moči in podpore iz 4 elementov uporabili v svojem življenju za naše dobro in za vse dobro. Vračam energijo v svoje fizično telo, vračam se počasi in vztrajno, začutim svojo težo, začutim pozornost v točki 3. očesa. Začutim, da imam v spominu vse, ko se vrnem nazaj, si vzamem beležko in si to zapišem. Vsa ta doživetja in občutke, posebej za ogenj, posebej za zemljo, posebej za vodo in posebej za zrak, si zdaj lepo zabeležim. Hvala. Ko sem pripravljena, odprem oči, pocepetam z nogami, da se dodatno prizemljim in vzamem pisalo in zapišem najprej ogenj, moji občutki, nato zemlja, moji občutki, nato voda, opišeš svoje občutke in nazadnje je še zrak.